Na sejmu so učenci ponujali dobrote, ki so jih pripravili sami. Spekli so ogromno piškotov. Tukaj imate navadne, pa so kuki, a mafino jih zmanjkali, a pa so te navadne z marmelado. Mi smo spekli tukaj čokoladno pecivo, pa čokoladno pecivo z vaniljo. Tam imamo štručke z lišči. In kje so vse to ustvarili? Ja, v kuhen, pri zbirnem predmeti. Pa pri gospodinstvu. Ja. Pri gospodinstvu tudi, ja. Jaz pa tukaj delam pirine kosmiče. Strojčkam, ko smo ga dobili v okviru podjetniškega krožka, kakor ga imamo na šul. Mladi podjetniki so na sejmu svoje izdelke zamenjali za dobrodelne prispevke, ki jih bodo namenili v šolski sklad. Niso pa le podjetni, znajo tudi odlično nastopati. Ta prireditev je namenjena vsem staršem, prijateljem, učencem. Naš razred se je predstavil s eno zgodbo, spet je Božič. Poleg iger pa so se učenci predstavili še s plesom in petjem.